Po mojem je v bistvu najboljši feature tega avta. Danes imamo pa na testu eno vrsto avta, ki na žalost kar hiter izumira. V poplavi SUV-jev, v poplavi vseh možnih križancev, teh avtov praktično ne najdemo več na trgu. Ampak Ford pa še kar ustraja z njim. Primož, povej malo več o tem avtu. Tole je S-Max, tipičen in klasičen enoprostorski, je bil pač zvest številnim družinam. Zbrali so ga pa zakaj? Zaradi same prostornosti in uporabnosti. Ampak ta S-Max je poseben zaradi dveh razlogov. Prvi je paket opreme in tu je vinjale. Zdaj je tale napis tukaj, pa že sama podoba je taka, ima bolj posebna, ima bolj prestižna. Ne? Zdaj, če gremo na sprednji del, imamo tukaj dinamično prilagodljivo LED žaromete, taka posebna kromirana maska, pa še taki lušni detaljčki. Tako da, meni se ful dopade, pa še sama črna barva ga naredi tukaj bel ekstra, pa še v teli beli kulis, res pade v oči. Pa tako, kaj je že Primož rekel, na stranskem profilu ga najprej izda seveda tale značka vinjale. Spodaj imamo en tak zračnik, ki sicer ni delujoč, ampak malo popestri ta del avta. Potem pa ogromno enega kroma, ki je značilen za paket vinjale. Se pravi, tale letvica spodaj, pa seveda okviri stekel, pa tukaj na klukah, pa seveda tudi strešne sani. Potem pa imamo tukaj še 18-palčna 20-kraka platišča, ki so tudi značilna za ta paket opreme. Zdaj pa se pomaknemo še na zadnji del. Na zadnjem delu pa, ja, prav ste uganili, tudi tukaj imamo kromirano letvico, ki se lepo nadaljuje po celem avtu. Spodaj imamo difuzor, ki ni toliko agresiven, tako kot pa reste lajno, ampak še vsen imamo pa dve lepi izpušni cevi spodaj. Sicer sta tukaj samo zaključka, cevi so malo bolj pomaknjene noter, ampak še vsen dve delujoči, kar je kar pohvalno. Pa seveda imamo značko vinjale. Potem pa zdaj na te črni barvi te luči mogoče ne zgledajo toliko zatemnjene, ampak v bistvu je v hiši res kar lepo potemnjeno. Tukaj je pa možno doplačati še za malo večji spoiler, tako je pa reste lajno in me res zanima, kako bi zgledal z njim, ker bi bilo po moje kar dobro. Okay, zdaj pa še največja prednost teh enoprostorcev se pravi prtlažni prostor pa prostor v kabini. Zdaj prtlažnik lahko odpreš z gumbom ali pa z brco pod odbijač. Se pravi, ne rabiš res zbrcniti, ampak sem pač, da malo pomihaš spodaj. In tukaj se odpre ta ogromna luknja. Imamo tale pomični rolo. Prostora pač zadej je precej. Tukaj imamo sicer še neko dvojno dno, ampak se spodaj nahaja nekaj, kar bomo povedali malo kasnej. Pa lahko pa še te sedeže s pritiskom na gumb podreš. Mogoče zgleda tako malo nasilno, ampak vidite, placa je res ogromna. Zdaj pa je na vrsti zadnja klop, ki je po mojem v bistvu najboljši feature tega avta. Zadnji sedeži, se pravi, trije samostojni sedeži s tremi samostojnimi izofiksi, tako da lahko spravite tudi tri otroške sedeže sem. Sedeži so pomični naprej nazaj in pa seveda tudi po naklonu, kar pomeni, da če so vaši otroci malo zmatrani, se komod malo poležejo in malo spočijejo. Potem imamo tukaj seveda tudi dve misci, čeprav v avtu se ne je, lahko pa kakšno tabelico ali pa kakšen računalnik damo sem. V oblazinjenju se bomo pomaknili potem spredaj. Zdaj pa tukaj imamo potem pa tudi tale spalni paket, kar pomeni, da dobite tele fajn zavesce, da lepo poleg zatemnjenih stekel še malo zatemnijo in je pač tukaj zadej še malo boljš, kadar močno sije sonce. Ok, zdaj pa se lahko zares posvetimo še voznikovi in sovoznikovem delu. Prvinjale opremi dobite take res posebne sedeže. Usnjene, perforirane, ogrevane, hlajene, masaža. Ja, praktično ni stvari, kaj ne bi imeli. Pa seveda tudi električno nastavljivi, pa voznikov del ima seveda tudi memory paket s tremi možnimi nastavitvami. In če se dotaknem barve, se pravi, barva je taka bež z kontrastnimi šivi, potem tudi na armaturi, pa tudi armatura je prešita, tako da je tudi tukaj gor usnje, pa vratne obloge imajo potem tudi tukaj v tej barvi in nasploh je tukaj res tak premijski občutek v tej kabini.
Tukaj na tem delu imamo potem seveda en velik visok greben, ki mi je res všeč. To S-Max v bistvu pele že od samega začetka. Tukaj imamo zdaj po novem ta okrogo izbirnik za menjalnik, ki je seveda avtomatski brezstopenski. Pa potem seveda nekaj osnovnih kontrol, ki so ostale fizične, se pravi ta pravi gumbi in pa sinkov sistem. Zdaj pa si podrobno poglejmo še tale voznikov del. Se pravi volan, ki nam je že poznan kar nekaj časa, seveda ogromno enih funkcij, ogromno enih stikal, radarski tempomat, tukaj imamo tudi ročko za lane assist zraven. Sinkov sistem, ki je v bistvu zdaj že kar nekaj časa na trgu in obstaja tudi novejša verzija, ampak je ta S-Max na žalost ne bo doživel. Potem pa voznikov del, to je v bistvu nek hibrid med digitalnimi merilniki in analognimi, zato ker še vedno zgledajo precej analogni, ampak v resnici je pa kar večina stvari že del zaslona. Potem pa odlagalne površine. V S-Maxu se lahko res dobro zmišljujete. Tukaj imamo dvodelni del pod naslonom, tukaj spodaj lahko res spravite kar ogromno plastenko. Potem tukaj se odpre prostor, kjer imamo dve USB vtičnici, pa seveda prostor za telefon. Nimamo pa brezžičnega polnjenja, kar me v bistvu kar malo šokiralo, ker današnji novi avti mislim, da kar že imajo to povsod. Pa seveda tukaj imamo eno odlagalno mesto, pa tukaj spodaj je tak skrit del, kamor lahko odložite kakšno denarnico ali pa kaj, kar ne bi radi, da se lih vidi ven. Pa seveda tale predal, ki je za današnje čase v bistvu kar prostoren, ker ponovat zdaj tukaj dobimo toliko majhne predale, da lahko spravite noter res samo še kakšne rokavice. Pa seveda tudi tukaj v vratih je dovolj prostora, da spravite najnujnejše stvari. Zdaj pa, če se pomaknemo malo še k opremi. Se pravi, tako kot sem že prej, tukaj imamo tipki za hlajene sedeže in ogrevane sedeže, pa potem tukaj na zaslonu še kontrolo za ogrevan volan, se pravi celoten zimski paket v kombinaciji tudi z ogrevanim vetrobranskim steklom. Potem pa ogromno enih asistenčnih sistemov, od radarskega tempomata, lane assista, blind spot assista, tudi front assist je, se pravi za nadziranje prometa spredaj, za pešce, kolesarje in podobne stvari. Tako da je vse skupaj na ravni res sodobnega avta in dobite celoten paket, tako da tukaj pri Fordu niso špara. Prej, ko se upravila vse te zunanjosti pod vseh dodatkov, ki jih ima zunaj pa noter, nismo neč omenila z razlogom, kaj se skriva v bistvu pod pokrovom, pa v samem prtlažnem prostoru. Se pravi, tole je hibridni S-Max, ima 2,5 litrski atmosferski bencinski motor z elektromotorjem in baterijo. In to pomeni, da pač dela na bencin in elektrika. Pač ja, to ni nič novega, to je zdaj v današnjih cajtih že kar standard, pa znamo tudi že pohne električne avte, ampak tale je res tak zanimiv. Sistemska moč teh dveh sistemov znaša 120 konjskih moči in je za enega taha družinskega eno prostorca čist dost. Ja, pa če bi radi kaj bel poskočnega, kaj bel nabridega, pa s tem najbrž noste zadovoljni, ampak tak za vsakodnevne oziroma za potrebe ene navadne družine je tu več kot super. Poraba, sicer ga ne raš več vozim, ampak mislim, da je rekel, da je tam okoli 7 litrov, kar ni slabo. Baterija ima zmogljivost 1,1 kWh, ki pa pomaga predvsem pri speljevanju, pri kakšnem pospešovanju, pa predvsem pride v, se pravi, v ospredje v mestni vožnji, ki pač imaš tiste krajše premike med semafori in ja, šparaš na bencinu. Ena glavnih prednosti teh enoprostorcev, sploh Fordovih, ki so pač res dinamično enaki, bi lahko rekel karavanom ali pa hatchbackom, je pač tale dinamika oziroma sama vožna, ker pač ne moreš primerjati s kombi ali pa SUV, ki so pač malo višji, se malo bolj nahibujejo. Tukaj lahko še zmerijo ovinke, dost dinamično odpeleš. Pozna se, da je ta oprema venjale, vse je tukaj zvočno izolirano, vse je tako bolj prefinjeno udobje. Pač jaz tukaj res nimam kakšnega slabega komentarja ali pa hraje, ker se pele res dobro. Pa sam sedalni položaj si pač res visoko, v sneni sedeži, masažah, gretje, hlajenje, pač ni, da ni. No, pa še ena glavna, oziroma, ki med vožnjo res rabiš, prehledna skozi sprednja šipa, skozi stranske in tudi skozi zadnja. Pa tam ima tudi kamere, tako da težko kamorkoli zadineš. Zdaj za pika na pri tem venjale S-Maxu bi bila pa sem še panoramska streha. Tukaj bi se pa res odprla tale površina, da bi videl ven sonce, oziroma v današnjem primeru mohla. Se pa odkupi stale svetlo notranjost, ki pač naredi tak bel občutek prostornosti. Jaz moram reči, da me kar malo žalosti, da grejo tele avti v pozabo, oziroma, da se vse zdaj seli nekam drugem in da ni več
na prvem mestu prostornost, uporabnost. Po moje, čez kakšnih 5-10 let se bomo kar vrnili nazaj v te vode. Jaz se res upam, zaradi tega kaotična dinamika, eno prostorca se ne more primerjati ne s kombijem, ne z SUV-jem, pa lahko me prepričate v nasprotno, ampak to je moje mnenje. In tudi sama poraba, recimo, ne, je pri takih avtih dosti bolj kot pri novim SUV-jih. Vsaj jaz bi tako rekel, no, tudi če je avto je res težko, ne, ima to na 800, samo vse eno, je pač malo nižji pri tleh. Ja, se pozna tudi ta aerodinamika, pa tudi nasploh, če gledamo današnje SUV-je, križance in to, ne, terenske sposobnosti so praktično enake takim avtom, samo malo višji odmik od tal, pogon ni nič drugačen in je kar škoda, v bistvu, da se premikamo k nekim trendom, ki v bistvu nimajo nekega smisla. Ampak ok, ta debata ni za danes. Jaz sem res vesel, da sem dobila še tega zadnjega S-Maxa na test, ker je kar lepo preživeti čas s takim avtom. To je to za danes. Jaz upam, da bo hmalo Forda še kaj zanimivha. Ne, da ta ni bil zanimiv, sem mislim, da se pri Fordu kuha še kaj bil tak spicy. Ja, res. No, se vidimo v naslednjem.